Ja, moje ime je Nino Pungaršek, prihajam iz Jurkloštra. To je manjša vas u bližini Rimskih Toplic. To je niš, star sam meno 20 let. Za nogomet sam se kar dao zgodi odločio, to je bilo mislim da pri svojih 5 letih tam nekje. Takrat sem tudi že počasi začel u Simmer šampionu, tako da tis povod pa ne vem, mislim da je bilo kar sam od sebe je nekak prišla ta ljubezen do nogometa. Ko sem bil star, ne vem, 90 let, je že bila moja želja da enkrat zaigram resen nogomet u članskem moštvu Celja. Tako da v bistvu sem skozi vsa ta leta delal za ta cilj. Vedel sem, da mi bo uspel, da mi more uspet. Je pa vsekakor lažje, zato ker to rad delaš in potem je vse lažje. Mislim, da je zelo pomembno, da ustrajaš u težkih, kot tudi u malo lažjih trenutkih, tistih lepih. Vsekakor je več lepih trenutkov, ampak včasih pride tudi težki, kjer bi najrajš obupo pustil vse za sabo, ampak mislim, da je vredno takrat ustrajati. Ja, vsekakor, to so izjemni igralci, ki imajo zdaj neverjetne karijere. Vsekakor je cilj nas mladih, da naredimo ta korak naprej. Vsekakor je tudi moj osebni cilj to narediti v bližnji prihodnosti. Tako da ja, za to se treniram. Trenutno se že zdaj, dlih danes, mislim, da je 5 tednov ukvarjam z poškodbo trebušnega zida. To je taka neprijetna poškodba, kjer v bistvu te pri vsakem gibu, kjer se malo bolj naprezaš, te ta trebušna stena boli. Ampak moram reči, da je že počas vidim napredek, da gre na boljše, tako da za kak teden, dva, mislim, da bom že v polnem pogonu. Ja, to je eno najtežji izkušen, ker se zdaj se prvič spopadam z malo bolj resno poškodbo. Tako da je zelo težko, no, zelo je težko, sploh v časih, ko ekipi ne gre najbolj, ko ni vse tako more biti in ti moš to spremljati z tribune, ni lepo. Pa od malih nog sem imel več vzornikov, največji mi je bil Ronaldinho takrat. Potem pa, ko postaneš malo starejši, gledaš vse te na svojih položajih, jaz sem gledal veziste, kot so Iniesta, takrat je bil še Xavi, pa tudi zdaj Modrić, Alcantara, to so nekako igralci, po katerih se probam zgledovati. Zdaj v teh največjih klubov navijam za Barcelono. Sicer pa sem tudi, kot isto Amel Mujčinović, velik navijač Crvene zvezde. Vzdušje je vsekakor dobro, sploh zdaj, ko nas je, moram reči, da večina nas je vseh mladih fantov, približno enake starosti, imamo le par izkušenejših igralcev, ki nas potem malo mirijo, malo usmerjajo na pravo pot. Mi pa Indijanci. Pa v prejšnji sezoni smo skupaj hodili na pijačo po zmagah. V tej sezoni pa se moramo to še vse dogovoriti, tako da še pride to. Ni pa nekega pretiranega slavja, ker po tekmi se že obrnemo na novo tekmo, že razmišljamo o novi tekmi, tako da je bolj v miru. Pa odnos je profesionalen, tako mora biti. Mislim, da je trenerski štab dober, lepo smo se ujeli. Vsekakor pa mora biti neka distanca med trenerskim štabom in igralcem. Trener mi je že bil v prvem letu, ko sem prišel v Celje. To je bilo, ko sem bil star 9 let. Tako da že takrat smo se spoznali, že takrat me je poslal v višjo starostno kategorijo, tako da ja, se že dolgo poznala. Pa vse mislim, da so tu, večkrat se te starejši še malo bolj opogumijo, ko mi mlajši.
tako da moram reči, da v bistvu vsi, ni nekega posameznika, ki bi stopil, ampak pride v situaciji, kjer se nasmejimo enemu, na to pa nasedemo, tako da se to kar menja. Prvo na pamet mi pride vsekakor Matej Podlogar, ki je trenutno v Grčiji. Ne? On je bil res tak, njemu se la sam smajal. Ni bilo veliko resnih trenutkov z njim. Zdravo, Logi. Je kar več takih virtuozov. Jaz sem rad zelo dolgo potušal, ampak bi rekel, da ta David Mayer porabi največ časa za svoj izgled, za svoj styling. Res je, da je veliko nogometašev, ki radi popazijo na frizure, na styling, ampak vse en to, kar se nam dogaja v naših telesih, potem, ko zgubiš v naših glavah, to ljudje ne vejo. Je kar težko obdobje tam. Največ se družim z kapetanom Juretom, pa tudi z Tilenom Pečnikom, ki smo na Cimra. Po moje, da se tudi Hribovci najdemo med sabo, tako da mislim, da je to tudi en od razlogov, zakaj se midva bolj razumemo kot z ostalimi mestnimi fanti. Smo mladi fanti in zato vsak glas šteje, vsako večje število obiska je dobrodošlo. Moja želja seveda, da fanti pokažejo svojo kakovost, ki jo moram reči, da v dosedanjem delu še niso pokazali vsega, kar znajo. Upam pa, da se bo to zdaj zgodilo in da ostanejo tri točke doma. Moja največja želja glede nogometnega kluba Celja na splošno je, da postanemo redno uspešen klub v evropskih tekmovanjih. Gremo zdaj, Celjani!